Zdaj vam pokazali najlepše mesta na svetu. In sicer je to Prešernov trg, kjer se nahajajo res zanimive stvari. Poglejte tisti del na medaljavi. To je bife, ki so ga zaprli. Zakaj ne vemo, a piše, da bo zaprt do 2. marca. Lastniki oziroma najemniki pa so pustili središče mesta na Prešernovem trgu. Tako razdejanje. Vse pospravili bi za seboj. No, tako da veste, kje smo, tudi je Prešernov trg. Vemo si tisti del, ki privlači turiste. In sicer ta znamenita cerkev. Vemo jo, trgovski center, galerija, Emporium, lekarna, pred njo pa znameniti Prešernov spomenik. Tukaj pa je znamenito Plečnikov tromostovje. In končajmo tam, kjer smo začeli. V tem opuščenem delu, ki je kot rečeno tukaj z kateri razlogi tako, pa vam žal ne znamo pojasniti. Bomo preverili.